Zbrali smo se, da zaključimo rožnati oktober. Zaključili smo ga na prav poseben način, ne na začetku oktobra, ko smo posadili tole drevesce za nami, ki je rožnato cvetoči glog, ampak na koncu. V končni fazi je čisto vseeno, kdaj se pogovarjamo o bolezni, kdaj o tem razlagamo, kdaj o tem nas skrbi, pa še na pragu novembra smo, ko so pa moški raki na sporedu. Torej, ta dogodek naj bo oktobrski in črn, brkati novembrski. Občina Litija se je pridružila številnim občinam po Sloveniji in tudi simbolno posadila v tem parku ob Nacetu Simončiču drevo. Obenem pa je seveda tukaj že tudi začetek novembra, ko imamo tudi ozaveščanje o moških rakih. Mislim, da je tega ozaveščanja o pomenu pravočasnega zaznavanja raka premalo in mislim, da je pravzaprav tudi ta drevo naj bi bilo eno mesto, kjer bi se ljudje srečevali in pogovarjali. Vesel sem, da se je uresničilo zasaditev tega drevesa v litijskem prostoru in da je rožnati oktober letos tudi malo drugače zaznamovan kot samo z ovijanjem šalom odraslih obstoječih dreves, ampak imamo letos tudi novo pridobitev. Ta drevo je v bistvu roza cvetoči glog. Zakaj glog? Ker je po keltskem izročilu so glogi enostavno simbol upanja, simbol moči in simbol zdravilnosti. Ko smo zbirali ta drevo strani tudi Evrope Done, pa s pomočjo občine smo zbirali lokacijo pa vrsto drevesa, je meni takoj kot krajinskemu arhitektu v oči padel ta rožnato cvetoči glog, zato ker ne samo zaradi simbolike, ampak tudi lokacija mi je takoj padla na pamet, da bi pa to lahko bilo vzdolž ulice Mere Pregljeve, se pravi, imamo ulico in enostavno imamo to žensko noto, ta rožnato barvo, tudi z drugimi obstoječimi tamarišami pri športni dvorani, tudi neko ozadje nacetu in se hkrati navezuje potem že na ta november, kot ste omenili, ko je pa v bistvu ozaveščanje o raku in o različnih rakah pri moških. Preventiva je odločilnega pomena in enostavno to, da si vzamemo nekaj časa zase in se samo pregledujemo in da si vzamemo čas za zdravje tako nas kot družinskih članov, se mi zdi, da je v današnjem hitrem tempu življenja pomembnega pomena.